Zakaj sem se odločil, da jaz vodim javno upravo? Zato, ker se mi zdi, da prihajamo morda v tisti sklepni del modernizacije, ki je v veliki meri dala pečat ministrica Krepsova, za kar ji gre posebna zahvala, ki naj bi pripeljal na koncu do zmanjšanja števila zaposlenih v javni upravi. To bi pomenilo fleksibilizacijo javne uprave z vidika trga dela, kar bi pomenilo, da prekinemo z popolnoma dolgoročno nemogočo prakso, po kateri se zmanjšuje v javni upravi število zaposlenih samo za tiste, ki grejo v pokoj. To je nemogoče. To pomeni, da se javna uprava stara. To pomeni, da ne prihaja nobeno novo znanje vanjo. In to pomeni, da imate sistem, ki enako nagrajuje pridne in tiste, ki to niso v javni upravi. To je nemogoče. Moje izkušnje mi pravijo, da je lahko slovenska javna uprava manjša, ne bom rekel za polovico, kot sem bil pred časom rekel čez prst, čeprav se morda nisem veliko zmotil, odvisno kako daleč od oči postavite ta prst. Rekel vam bi rad, da se da z manj zaposlenih ob isti masi plač doseči večje učinke, ker bodo ljudje bolj motivirani. Želil bi si, da v teh dneh, ko bom imel tudi vlogo predstojnika ministrstva za javno upravo, pridem do konca, kolikor je mogoče sindikati glede te morebitne spremembe. To bi bil izjemen dosežek, ne rečem, da ga bom dosegel, pravi, da se bom potrudil.